V tem primeru moramo prepoznati naslednji vzorec. Imamo situacijo, ko imamo ena ulomljeno z x na minus 3. Ne? In če damo tole iz imenovalca v števec, dobimo x na 3. V našem primeru je tole, ne? Tole lahko vzamemo kot nek x, oziroma kot takole, ne? To je neka kocka, ki jo imamo na minus 3 in če jo zdaj premaknemo iz imenovalca v števec, ji bomo spremenili tale eksponent, ne, iz negativnega v pozitivnega. In dajmo to narediti, se pravi, nesemo 8xy na kvadrat v števec in imamo na 3. Ne. Se pravi, spremenil se je predznak v eksponentu. Tole enko bi lahko še pisal, ampak nima smisla. Ne. Tako da dajmo zdaj izračunati tole 8 na 3. Dajmo to kar s kalkulatorjem izračunati. Se pravi, imamo 8 krat 8 krat 8. In to je 512. Se pravi, 8 krat 8 krat 8. 8 krat med sabo množena 3 krat je 512. In potem imamo x na 3, ne? Pa še teli dve eksponenti med sabo znožimo in imamo y na 6.